Ljubitelji dobrega vina, lep pozdrav. Danes se bomo pogovarjali o prostorninah v steklenici. Pred sabo imam 0,75 litrsko steklenico in steklenico, ki drži liter in pol. Zdaj, dokdaj je do standardizacije prišlo? To se je zgodilo v Franciji v 19. stoletju. Takratni glavni kupci so bili Angleži, ki se pogovarjajo v galonah. Galona pa znaša ravno 4 litre in pol, kar je enako vredno 6 steklenicam. Ampak vino, ki je v manjem steklenicah, dozoreva drugače. Dozoreva precej več časa, saj prihaja do manjše mikrooksidacije, ki prehaja skozi zamašek na enkrat več prostornine vina, kar jih dela idealno darilo za nekoga, ki ga res cenite.